se ponujajo neki milijoni za morebiti drugačno glasovanje od predvidenega. Ste kaj seznanjeni o tem, kaj je imela v misli? Sva govorila o tem v dvorani, ona je sam povedala tisto, kar je slišala po hodnikih, tisto, kar se tudi vi govori, nič drugega. Mi smo od nje slišali, zato je to zdaj. Ona je popravila, da je to po hodnikih slišala, drugače bi pa kdorkoli kjerkoli ponudila. Mi smo trdna stranka, mi smo že od začetka smo jasno povedali, koga podpiramo, koga ne podpiramo, tako da pri nas se nikoli nikdar nišče ne oglasi. Kako ocenjujete govor gospoda Janše, predstavitveni govor? Mislim, da je bil realen, mislim, da je bil primeren okoliščinam in da to je v tem trenutku Slovenija rabila slišati, predvsem, da vemo, iz kje štartamo. To mislim, da se mi zdi zelo pomembno. Kaj konkretno predlagamo, pa sledi v koalicijski pogodbi. Kdaj začenjate z kadrovskim delom sestavljanja vlade? Takoj, ko bo izvoljen predsednik vlade. To se pravi že danes ali jutri? Jaz mislim, da danes ne, bo pa vkratko. Kako pa gledate zdaj na vse te dogodke okrog državljanske liste Gregorja Viranta? Vidimo, da nekako si na vsak način prizadeva obdržati mesto predsednika državnega zbora, kljub temu, da so nekateri predsedniki strank, koalicijskih strank, predvsej nezadovoljni s tem. Mnogi bi ga radi videli v vladi kot ministra. Jaz sem večkrat rekel, da stvari razdelitve resorjev še so odprte in ko se bomo o teh stvareh pogovorili, seveda bomo videli, kako stvari stojijo. Dejstvo pa je, da bi bilo dobro za delovanje vlade, da bi bili vsi predsedniki v vladi. Zdaj, ukolikor to ne bo mogoče, bo pač potrebno iskati druge rešitve. Ljudmila Novak je v vladi, gospod Aleš Hojs je v vladi? Tega noben ne ve. Tudi za druge ministre se ne ve. Pač, tako kot sem jaz večkrat rekel, bili so pogovori, debate, kaj se vsaka stranka želi, ni pa bilo še ničesar nič dokončenega in to treba jasno povedati. Hvala lepa.